Laboratorijski aparat za preizkušanje preje sodi v tekstilno zbirko. Z njegovo pomočjo so določali finost oziroma številko preje. V proizvodnji in uporabi tekstili imamo opravka s prejo oziroma nitmi različnih debelin. Ker njihovega premera ne moremo zanesljivo izmeriti, je bil uveden sistem številčenja na podlagi razmerja med maso in dolžino preje ali dolžino in maso preje, ki pa jo lahko natančno izmerimo. Največkrat so določali številko preje na ta način, da so točno odmerjeno dolžino preje stehtali na posebej prirejeni tehnici, ki je namesto mase pokazala številko preje. Za merjenje dolžino so uporabljali motovilo. Za hitro ugotavljanje številke preje so uporabili motovilo z ročnim pogonom, kakršno je tu predstavljeno. Istočasno so lahko odvili niti s 5 navitkov, ki so bili nameščeni na odvijalnih trnih. Vodilci niti omogočajo, da se preja navijajo na enakomernih presledkih na motovilo. Obseg motovila meri 1 meter. Ko je bila nanj navita določena dolžina preje, ki je bila nastavljena na števcu, je zazvonil zvonec. Namotano prejo so nato z motovila sneli in jo prenesli na specialno tehnico, namenoma skonstruirano za določanje številke preje. Tehnica je po obliki kvadrantna in ima številčnico z 2 merilnima skalama. Take tehnice imenujemo tudi sortirne tehnice, ker z njimi lahko sortiramo, razvrščamo prejo glede na številko. Na kabelček tehnice so obesili na motovilu odmerjeno dolžino preje. Ko se je kazalec umiril, so na skali odčitali dolžini in pripadajoči masi odgovarjajočo številko. Tehnice za hitro določanje številk preje so bile v tekstilni industriji dobro uveljavljene, ker so bile za praktično uporabo dovolj natančne. Ni bilo potrebno številk še preračunavati, kot je bilo to potrebno pri drugih tehnicah. Običajno je bilo motovilo ločeno od tehnice, v tem primeru pa je motovilo pritrjeno na stojalo tehnice. Motovilo sortirno tehnico je bilo izdelano v Nemčiji v podjetju Louis Schoper iz Leipziga. Uporabljali so ga na Tekstilnem inštitutu Maribor. Ustanovljen je bil leta 1947 pri mariborski tekstilni tovarni in je bil prvi tekstilni inštitut v takratni državi. Deloval je do leta 2006. Imel je dobro opremljeno preizkušališče, kjer so opravljali atestiranje in kontrolne preizkuse vlaken, preje in tekstilnih izdelkov, tako za tekstilno industrijo kot tudi za druge naročnike.